NLIP, Pozdrav. Preiskala sem, oziroma preizkusila sem kriptomat. Hotela sem ugotoviti, kako je s to zadevo, ker se mi je zdel, obljubljajo, da je zelo preprost za uporabo, za začetnike, da ni težav in tako naprej. Pa sem rekla, ok, super, in pa še bančno nakazilo, SEPA nakazilo je možno in pa plačilo s kartico, če hočeš kupiti recimo, no in tukaj ponujajo Bitcoin, Ethereum, Tether. To so tri kripti, ki jih jaz sploh ne kupujem. Razen Ethereum za kakšne transakcije, ker ga potrebujem. Evrov nimam nič več gor. Jaz sem želela to vam samo predstaviti mojo izkušnjo, kako kaj se mi je zgodilo, pač nevarnosti in pa prednosti mogoče tega kriptomata. Zdaj, obljubljali so, da je tale reč zelo preprosta za uporabo tudi za začetnike. Jaz nisem začetnik, pa mi je bilo tole težko uporabljati. Je trostopenska avtentikacija, se pravi geslo, pa potem dobite še SMS potrdilo oziroma pač kodo, ki jo morate vtipkati in pa potem še po mailu, v bistvu dobite, da morate potrditi zadevo. To dobite takrat, ko greste pač na kakšno drugo, kakšen drug browser ali pa napravo. Tole je uvodna stran, lahko kot vidite, lahko z Google Play, se pravi Android podpira in pa App Store, se pravi iPhone. Zdaj tudi je pa, kot vidite, jaz sem zdaj na kompjuterju, je možna tudi seveda ta aplikacija na njihovi spletni strani, to je tole, sem se tukaj not zloadala. Zdaj, po mojih izkušnjah je to še najbolj varno, vedno v kriptu, ko ste, je pač ta aplikacija na internetu vedno bistveno bolj varna, kakor telefon. Telefoni niso zaščiteni. Tudi, če imate še ne vem, kakšne zaščite, imate lahko težave. Zdaj pa moja izkušnja. Jaz sem poslala, zdaj, če pogledamo tukaj spodaj, kaj sem delala z moje zadnje transakcije. Nakazala sem si 30 evrov pa 46 centov iz mojega bančnega računa. In potem sem kupila Ethereum za ta denar. Takrat sem ga kupila, ko je bil pač malo bolj pocen. In tukaj le vidite, da so mi provizijo zaračunali 1,45 €. To je grozen drago. Tako da veste, ker tukaj gor piše, izognite se stresu dnevnega trgovanja, povečate kripto portfelj z rednim vlaganjem manjših zneskov. Ne tega delati, ker vas bojo oskubili. A vidite, oskubili vas bojo. Tole je res drago, ne? Tako da sem jaz dobila dejansko samo za 29 € Ethereuma. In potem sem seveda to reč hotla takoj dati dol na mojo denarnico Hard Wallet Ledger Nano S, zaradi tega, ker ne zaupam. To je centralizirana stvar. To morate videti. Zadi so ljudje, ki imajo vaše ključe, tukaj gor stvari niso varne. Ne mislim, da je tukaj gor karkoli varno. Poleg tega jaz mislim, da je tole slovenski produkt in morate pri slovenskih produkti biti izjemno previdni. Velike prevar v Sloveniji, zelo velik. Jaz sem hotela to probati, da vidim, kaj je. Dobro, kupila sem in potem sem hotela poslati Ethereum dol. In prvo presenečenje, ki sem ga doživela, je bilo to, da imam premalo sredstev. Da moram imeti najmanj 35 € gor, da lahko pošlem dol v svojo denarnico Ethereum. To je bil šok za me. Zdaj, kaj narediti? Če še enkrat pošlem gor, me spet to košta, brez veze, nima smisla. In tudi sem se že takoj odločila, ko sem, da tega ne bom več uporabljala. Kljub temu, da je SEPA nakazilo možno. Hotela sem ga zamenjati za kraj, da ne bom Kraken več uporabljala, pa sem mislila, da je to kaj boljš, ampak še vedno uporabljam naprej Kraken kot bridge, a ne? Še vedno je boljš Kraken. No in, kaj sem naredila? Počakala sem, da je Ethereum toliko zrastel,
ker gre gor pa dol, ne, to bi, če pogledate, pač zdaj le gre dol, recimo, ta trenutek 2,800 evra, pa sem jaz počakala, da je šel gor, da je bilo to 1,36 evrov in da sem imela možnost poslati to dol na svojo denarnico. In to sem naredila 28. Ne, ja, 28. marca, se pravi, 1. marec sem kupila oziroma nakazala, 5. marec sem uspela kupiti, ko je bil tirium malo cenejši, sem ga kupila in potem je do 28. marca majhen zrasel, 36 evrov sem imela pol gor. In takrat sem šla takoj to prenakazati. Pa poglejte to, zdaj poglejte tole zadevo, ne? Uspešno je šlo čez, to je moja testna denarnica in provizija za pošiljanje je pa tole bila. A ne? Zdaj, provizija je zelo, zelo visoka, 20 evrov. To je 20 evrov. To me je skoraj kap v bistvu, ker zdaj za na Krakenu, da boš šel dol, je 10 evrov. Na Binance je še manj. 20 evrov. In sem rekel, wow, nice, very nice. Tako da sem zgubila, a ne? Majhen znesek sem nakazala gor in sem zgubila. Tako da jaz tega absolutno ne bom več uporabljala. Zdaj vidite, kaj pomeni uporabljati centraliziran sistem. Grozno. V bistvu imajo vse v vaših, to imajo vse, v rokah imajo vse, a ne? Zdaj, če pogledamo, tole sem naredila print screen iz mojega telefona, ki sem pošiljala s telefona. Imajo luštkane stvari, ampak težko najti, tisto, kar rabiš, pa težko najdeš. No, zelo težko. Jaz sem tudi, recimo, hotla heks kupa direkt in ga nisem najdla. In sem poslala mail, vprašanje na podporo v slovenščini, ker je stvar v slovenščini, zakaj heksa ni gor. In kakšen odgovor sem dobila? Zato, ker ni med prvih 100 kriptovalut. In sem jim napisala nazaj, da potem nimajo pojma o kriptovalutah, ker je heks med prvimi 3 kriptovalutami na svetu. Torej bi mogli imeti ga gor. Odgovor je prišel v hrvaščini. Ni v slovenščini, ampak v hrvaščini. Jaz, ki jo znam, mi ni bilo problema, mlade generacije hrvaščine ne razumejo, bi bil to za njih problem. Tako da bi bilo bolje, če bi poslali v angleščini, če že slovensk ne znajo. Ne? Ok, v glavnem, tole sem nakazala, v bistvu, ja, tole sem nakazala, evo, tole je pač dokaz, da sem poslala dol in, da vem, no, sami se odločite, meni tole, jaz ga ne bom uporabljala. Samo to, da veste, a ne, pač imate veliko stvari je gor, isto kot druge menjalnice, enako lahko trgujete, tukaj celo neko varčevanje, to morate biti res previdni. Res. Tega jaz seveda nisem preizkusila, ker mi je že ta prvi preizkus me je sezul, moram reči, negativno. In ne vem, zdaj varčeva, da vidimo, kaj je recimo ta VeChain je v redu kriptovaluta. Aha, investiraj, v glavnem, verjetno date v njihov pool, v njihov bazen, po mojem mišljenju. Tetra se izogibajte, ostalih, Jotos, jaz imam nekaj, Tezosa se jaz izogibam, Ethereum Classic pa sploh. To niso stvari za varčevati, to so zelo, zelo nevarne stvari za varčevati. VeChain je kar v redu, ampak nikoli ne veš, ne? Ker nima nekega zavarovanja zadaj, tako kot ima Hex. Če kliknemo investiraj, da vidimo, kaj se zgodi, nezadostno, itak kupi in potem VeChain, pa s kreditno kartico lahko kupite. Ok, kle sam napišete, ne vem, pač 20 evrov bi rad.
Takojšen nakup. In zdaj, če hočete evro nakazilo, kreditna kartica, morate pa tole klikant. No, že kle se, že kle, to, to, to sem se že zanč hicela. Dejansko nisem našla, kako kupiti s transakcijo, pravi nakazil, takojšen nakup. Aha, kleleš, kupi takojšen po določeni ceni. To pomeni, da, da vi pač, da vam bojo vzeli denar z računa takrat, ko bo določena cena te kriptovalute, vi hočete po določeni ceni kupiti. Ni treba, tole pa po tržni ceni, kakor je zdaj, ne? Pač tole gre takoj, tole pa, to je v vseh borzah enak. In pa tukaj ponavljajoči nakup. Ja, jaz nisem prav zadovoljna, da bi mi nekdo imel mojo kartico, podatke in da bi mi skozi trgal dol. To ni za zaupati. Jaz saj ne zaupam. Zdaj, če vi zaupate, potem je to vaša odločitev. Ampak jaz tukaj spet ne najdem te sepa nakazila. To je meni že zanč bilo zelo čuden. In sem pa morala iti kar na telefon, pa sem tam nekak, nekje v nekem voglu to našla. Ne. Nakaži, da vidimo. Ha, to je pa, pa spet kupi, pa smotanje, no. Ni fajn, ni fajn. Dobro, to je to. V bistvu vi se odločite sami, tole obstaja. Jaz nisem imela dobre izkušnje, še naprej bom uporabljala Kraken, ki je najbolj varen, ampak pasta ne gor držati sredstev. Jaz jih ne držim na Krakenu, zato ker Kraken ni več v rokah zanesljivih ljudi, ampak ga je prevzela država ZDA. Tako da paste, kaj, kje puščate svoj denar, paste, kje ga puščate. To je to za enkrat, če vam je bil video všeč, lajkajte, všečkajte, zvončka klikajte, da boste dobili vse moje videe takoj, kdaj jih posnamam, kdaj dan gor. Zdaj v kratkem bom o varnosti posnela. Poglejte še druge videe in majte se dobro. Adio.